Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Prva epizoda v tretji sezoni se začenja z mojima stalnima gostoma Andražem Grahkom in Matejem Šimnicem, oba iz Capital Genetics. Zdravo. Živjo. Ok, zdravo, zdravo. Zdi se mi prav, da na začetku naredimo pregled dogajanja, seveda čez poletje, in pa tudi analizo aktualnega dogajanja. Poleti se je kar precej, je bilo kar razburljivo in pestro, tako na borznem trgu, kot na energetskem trgu, nepremičninskem, skratka na vseh trgih je kar precej veliko dogajalo. Preden pa gremo tudi na inflacijo, cene energentov in tako dalje, predlagam, da najprej pogledamo aktualno dogajanje oziroma tudi preteklo dogajanje na borzi. Pa če dovolite, samo na hitrco en tak zelo hitri pregled preteklega dogajanja oziroma poletnega dogajanja na borzi. Kot ste verjetno videla, večji borzni indeksi so letos obarvani rdeče, z dvomestnimi upadi večina. Ne. Na borzi smo vstopili končno po 11 letih v medvedji trend. To pomeni, da je S&P 500 ameriški indeks upadil za več kot 20%, medtem ko ameriški indeks, ki spremlja tehnološke delnice, Nasdaq je letos 26% nižje kot konec leta. Marsikdo bi rekel, da je še nekaj prostora za upade, vse tja do 50%, mogoče celo več. Posamezne delnice v teh indeksih so tudi upadle za več kot 70%, največ iz IT panoge. V indeksih, kjer je pač 500 delnic, je logično, da imamo zmagovalce in pa seveda poražence. Denimo, zanimivo je pa spet pogledati malce indeks strahu in pohlepa, ki kaže v bistvu sentiment med vlagatelji in se izračunava na podlagi različnih faktorjev. Trenutno smo v območju strahu, pred tednom dni pa smo bili v nevtralnem območju, pred mesecem dni smo bili pa v grit območju oziroma območju pohlepa. Kako vidva gledata na dogajanje v poletnih mesecih na borznem trgu? Definitivno lahko rečemo, da ni bilo dolg čas, borza ni šla na počitnice. Pa dajmo začeti najprej z Matejem. Ja, res je. V bistvu trg je bil zelo dinamičen tudi med poletjem. Tudi letos, če pogledamo zdaj določene države, sploh te surovinske so bile pozitivne. Energetski sektor tudi letos v bistvu v redu dela. Posamezne defenzivne panoge vidimo, da so v redu, solarni sektor recimo. Take stvari so v bistvu pritegnile vlagatelje oziroma te delnice so dejansko bile v redu donosne letos. Se je pa ja, tako kot so minila, se je med poletjem pojavil spet nek ta grit sentiment, ko so mali vlagatelji spet pač poizkušali z svojimi pač delnicami, kot so GameStop in podobno, ampak se je pač ta trend zelo hitro ustavil, tako da smo spet zdaj v nekem takem območju, kjer vlagatelji niso prepričani, kakšna bo smer do konca leta. Ja, prihodnost je negotova, kar precej veliko se stvari bo zgodilo. Andraž, če ti povej, kako ti gledaš na to poletno borzno vročico oziroma dogajanje? Ja, bi se zelo podobno temu, kar je že govoril Matej. Mislim, da je bil en tak zelo nek skok ali pa rally se temu reče premiknil vzgor iz pač najnižjih nivojih, ki smo jih dosegali tik pred poletjem v juniju, ko se je pač govorilo o tem, da je tukaj že izpolnjujemo kriterije za medvedji trg. Potem smo videli skok nazaj in so mnogi rekli ne, tukaj se bo zgodilo to, da bo predvsem Fed mogla pivotirati in da v resnici ne bo tako vehementno dvigovala obrestnih mer in na podlagi te neke euforije se je potem tudi trg premaknil navzgor, konkretno recimo, če gremo ameriški trg, S&P 500 v bistvu se je z nekega nivoja okrog 3600 točk premaknil na 4300 točk navzgor. In potem v bistvu se, kaj že vse je bilo nekako rožnato in gor dol in tudi Fed je nekako že dvignil
smo prišli nekako do tega Jackson Hole zasedanja, kjer je mogel Fed ponovno reči, da enostavno vlagatelji narobe vidijo dojemanje tega, kaj je denarna politika in da v tem trenutku jih prav nič ne zanima, kaj se dogaja na teh premoženskih trgih in da je nedvomno na vrhu njihovega seznama skrbi inflacija. Tako da v bistvu ne glede na to, kaj si ljudje mislijo, da lahko Fed naredi proti inflaciji, ampak mislim, da Fed se popolnoma nič ne obremenjuje s tem, ali bo pahnila ali pa ali bo kot posledica restriktivne denarne politike, s katero se boli proti inflacijskim pričakovanjem predvsem, pahnila v recesijo ZDA. Ja, ok, zdaj si zelo lepo povedal, kaj je v bistvu vse Fed naredil. Fed je bil precej bolj agresiven pri dvigovanju ključnih obrestnih mer, ECB malce manj. Recimo sredi poletja 21. julija je ECB prvič po 11 letih dvignila vse tri ključne obrestne mere za 50 bazičnih točk. Jutri, danes je sreda, ko snemamo, v četrtek ima, bo ponovno ECB dvigoval obrestne mere. Trenutno ne vemo, ali za 50 ali 75 bazičnih točk. Zanimivo recimo to, da nazadnje, ko je ECB dvignul za 75 bazičnih točk, je bilo leta 1999, torej pred 23 leti. Kot si pa tudi sam, Andraž, omenil, cilj centralnih bank je ukrotiti to divjo pošast inflacijo, in radi bi jo ustavili nekako pri ciljni inflaciji 2%, ampak vemo, da je bila v bistvu ECB in Fed so bili v bistvu neuspešni pri tej zgodbi. V Sloveniji imamo trenutno 11% inflacijo, mogoče sam še kot zanimivost, tako visoko inflacijo smo imeli leta 95. Tako da celo poletje se v bistvu vrtimo okrog inflacije in pa odločitve od centralnih bank glede višine obrestnih mer. Zdaj, ko dvigne ECB obrestno mero, se mi zdi, da ni nobenega prevelikega učinka na borzo, medtem ko pri Fedu je pa čist popolnoma drugačna zgodba. Je tako? Ja, vsaj je gre za pač ameriški kapitalski trg, je vsaj največji in tudi sam dolar je svetovna valuta in vir financiranja za mnoge države in tudi za mnoga podjetja, ne samo v ZDA, ampak tudi po svetu. Tako da Fed z obrestno mero regulira oziroma najbolj pliva na globalno gospodarstvo, medtem ko ECB v bistvu ima neko lokalno vlogo. Je pa vsajen, če se dotaknem tega, nujno, da ECB zvišuje obrestno mero, ker konc koncev v bistvu bi se lahko zgodil, da bi se visoki stroški računov in inflacije začasno začeli reševati tudi z zadolževanjem, sploh v okolju, kot smo bili, ne vem, pol leta, leto nazaj, ko so bile obrestne mere izjemno nizke. In ni v redu v bistvu, da bi prišlo do takega okolja, da bi se podjetja in ljudje zanašali na kredit, da premostijo te težave, ker bi se to samo, v bistvu ta inflacijska spirala začela vrteti. Andraž? Mislim, da sem bil že dostkrat kritičen do ECB-ja in še zmer ustrajam pri svojem argumentu, da bolj ali manj sledi trgu in dela res neke mikrokozmetične prilagoditve, ki so absolutno nujne, zato da ne izgubi popolnoma kredibilnosti. Recimo, lep dokaz tega je to, kar se dogaja z evrom, ki praktično drsi navzdol in je, če že govorimo o medvedjih trendih, absolutno o medvedjem trendu. V tem trenutku brez nekih večjih težav smo tudi skozi pariteto skozi zgrmel, ki se jo vsi to omenjali, kaj bo zdaj tam se neki uravnotežili. Ne, enostavno, bom rekel, ta restriktivna denarna politika se zrcali tudi skozi odločnost Feda in moč dolarja, ki nastaja zaradi pač hitrejšega dvigovanja obrestnih mer ameriške denarne oblasti od pač drugih, konkretno Evrope, s tem, da trg ponavad vedno ugradi že zvišanje, govori medbančni trg, recimo, če pogledamo Euribor, ki se že giblje na 12 mesecev, smo konkretno čez 1,5% čez, tako da v bistvu ECB tukaj dela neke vrste bolj kozmetične
popravke, kjer sledi in absolutno ni zelo, zelo agresivna nekaj v tem smislu, pač dela to, kar je nujno potrebno, ker mislim, da čeprav to ni njen mandat, je vseeno skrbi finančna stabilnost v evroobmočju, čeprav na drug stran ravno s tem, ko počasneje zvišuje obrestne mere, povzroča to, da evro bolj strmo drsi navzdol in s tem na nek način začasno tudi povečuje inflacijske pritiske, ker pač uvažamo vedno dražje in dražje dobrine in energente, ki so pa seveda predvsem denominirani v ameriških dolarjih. Mogoče je tukaj neka srednjeročna, bom tako rekel, razmišljanje, da se s tem konkurenčnost Evrope pač na nek srednji in dolgi rok seveda povečuje, ampak kratkoročno imamo preveč problemov, da bi se to lahko odrazilo pač v trenutni ekonomski aktivnosti. Lahko je pa to mogoče za vlagatelje neko okno, kjer bodo odkrili neko priložnost, ko bodo tečaji evropskih delnic in tudi evro dovolj nizko, da bojo rekli, tukaj je pa zdaj čas, da pač rebalansiramo portfelj v prid tudi večje obtežitve evrskih naložb. Ne? Mislim, da tukaj mogoče je nek tak oportunistični trenutek, ki se lahko letos odigra v pač, dajmo reči, naslednjeg pol leta. Ja, se strinjam, ampak ja, zdaj je toliko zanimivih stvari bilo rečeno, pa bi rada mogoče samo mečkan secirala to, kar sta povedala. Torej, za dvigovanjem ključnih obrestnih mer se v bistvu dvigujejo tudi referenčne obrestne mere, Euribor, in s tem posledično se držijo tudi naša posojila. Zanimiv scenarij bomo pa sedaj imeli, ko bodo seveda še bolj zvišali ključne obrestne mere, vključno z depozitno obrestno mero, kar pomeni, da bomo končno imeli tudi mogoče malce više depozitne obrestne mere, kar pomeni, da bomo zavezavo sredstvo na bankah dobili več, kot smo dobili sedaj. Ali obstaja verjetnost, da se bodo vlagatelji, ki mogoče niso pretirano nagnjeni k tveganju, raje odločali zavezavo sredstev na banki, kot pa recimo za investiranje na borzo? Hočeš reči, da bojo mali vlagatelji spet zakrivuljo in da bojo naredili natanko kontra temu, kar bi v bistvu morali delati v okviru svoje varčevalne strategije v delnicah. Ne? Ker sam da pojasnim. Ne? Zdaj, lani so bili rekordni prilivi, recimo, ne vem, vzamo kot proksi vzajemne sklade v Sloveniji, letos se zdaj že zmanjšujejo, zdaj, ko bo trg šel še malo dol, bo še malo več panike, ljudje bojo vezali na depozite, ampak v resnici se bo s tem izpela zgodba nekega premika navzdol. In šele potem, ko bojo ugotovili, da delnice spet raste, bojo te depozite v bistvu čez leto, dve preusmerili nazaj na delniški trg. Ne? Mal tudi gremo v kontrasmera. Ne? Dejstvo je, da veliko bolečine je tudi že za nami, trgi so šli navzdol, evro je šel navzdol in tukaj bi predvsem zagovarjal, da pač to je nekaj normalnega, kar se dogaja na finančnih trgih tveganih naložb. To, kar pa ti govoriš, pa dejansko povzroča to, da je zahteven donos za tvegane naložbe tudi raste. Torej, če v varni naložbi dobimo višji fiksen donos, je treba prišteti neko premijo za tveganje v tveganih naložbah in to pomeni, da se v tem trenutku, ko se delnice cenijo, pričakovani donos v delnicah zvišuje, kar je stališče dolgoročnega investitorja v delnice pozitiven proces. Vprašanje je bolj za tiste, ki market timing lovijo, ali je ta premija za tveganje in pričakovan prihodni donos že dovolj velik, da nas premami, da pač mogoč del denarja, ki bi mogoč na strani ali pa ni bil, ali pa nastaja skozi nek dohodek ali pa se poraja, kaj se jim skozi kakšne prodaje, česarkoli, ne vem, premoženja, preusmer tudi na delniški trg nazaj. Ne? Drugač pa ja, tisti, ki so konzervativni, bojo sedaj rekli, da imamo še dodatne razloge, da držimo denar na bankah. Ne? Ja, mislim, da imamo rekordne zneske, okrog, ne vem, 26 milijard evrov trenutno na bankah. Ampak ja, obrestna mera v primeru vezave je znana, tveganje je minimalno, imaš tudi garancijo države do 100 tisoč evrov, marsikdo bo rekel, borza je preveč divja, za mene raje gremo eno tako zgodbo. Ne? Tako da to ni čist izključen scenarij. Ne? Vse ja, v luči dvigovanja v bistvu obrestnih mer. Recimo Poljska je zanimiv primer. Centralna banka bo jutri, se pravi četrtek, dvigovala obrestno mero, mislim, da za 25 bazičnih točk na 6,75 odstotka. Ne?
Ja, sej, če sem mal tako, ne, zakaj pa potem ni ta oseba konzervativna kupla ameriške državne obveznice, kjer se je pa še dolar okrepil proti evro, ne vem, pač 10% in več, ne, mal tako gledamo. Ne. Pač, ja, ne, pač definitivno više obrestne mere denar iz trga tveganih naložb nekak intuitivno, ne, dejansko je tukaj smo več plačani zato, da smo na varnem. Je pa res, da realne obrestne mere, ne, to je pa dejstvo, so globoko negativne. Ne. Tako da zdaj, mislim, da je nesmiselno primerjati naložbo z vezavo za 2-3 leta z delnicami, kjer pač enostavno neke sadove požanjemo skozi obdobje, rečemo 10 let in tudi več. Ne. Tako da predvsem za tiste, ki imajo neke obveznosti na kratko obdobje, bomo mogoče rekle, preveč mi je negotovo v delnicah in bojo zmanjšali to izpostavnost, ker pač imajo neke mogoče obveznosti ki, ali pa neke nakupe znotrenega, srednjega ali pa kratkoročnega okna. Ne. Tako da to je dosti pomembno vprašanje razporejanja likvidnosti skozi čas. Ne. Točno to. Ampak recimo, dajmo še en scenarij pogledati. Recimo, dostikrat se mi zdi, ko se pogovarjam z ljudmi, vedno nekako se odločajo, kam bojo pač dal svoj denar. Vrčevanje pogosto je nekje na zadnjem mestu, čeprav mi poskušamo to malce spremeniti in da najprej investiramo za dolgoročne cilje in šele potem gremo plačevati vse ostalo. Ampak zdaj prihajajo drugačni časi. Zdaj bojo prišle više položnice in marsikdo bo v dilemi in bo rekel, mogoče bi pa jaz zmanjšal vrčevanje ali sploh nehal vrčevati, zato ker pač so take in take položnice. Na dejstvo je, da nas bo to precej udaralo jeseni in pozimi. Po žepu, tudi sam Robert Golob je napovedal težko zimo. Tako da recimo, kaj mislite vidva, da bojo ljudje najprej recimo rezali? To je tudi ena tako vprašanje, s katerim smo se zadnje čase kar precej ukvarjali. Bo vrčevanje tudi eno izmed teh? Matej, mogoče daj ti zdaj za začetek. Jaz mislim, da bo. Sploh zdaj, če imamo nek vrčevalni načrt oziroma neko, da se to avtomatično nekaj nakazuje, jaz mislim, da večina bo to pustila oziroma se tega običajno ne dotikamo, teh trajnikov in tega, razen če je pač res kriza. Dočim, če smo odvisni od lastne odločitve mesečnega nakazovanja, se mi zdi, da bomo. Ne samo v luči nevarnosti, da bodo položnice više, ampak tudi nas lahko odvrne tudi dogajanje na borzi, visoka volatilnost, pač članki, vemo, kakšne so tematike trenutnih člankov in ta skrb sigurno vpliva na odločitev, da mi odpremo mobilno banko in nakažemo denar upravljavcu oziroma na borzo. Tvoje mnenje, Andraž? Ja, jaz mislim, da definitivno že poteka v tem trenutku neka racionalizacija družinskih proračunov. Seveda je pa ta racionalizacija popolnoma odvisna od samega dohodkovnega stanja, torej nekega statusa dohodkov premoženja, ki ga ima vsako posamično gospodinstvo oziroma osebe. Ne? In zdaj seveda v tistih, dajmo reči, dohodkovnih razredih nižje se je ta racionalizacija absolutno že začela in še huje bo skozi pač neko kurilno sezono, ko bomo dejansko dobili stavljene račune za pač energijo, pa tudi v končni fazi hrana že zdaj vemo, da se je tudi podražila specifični segmenti. Tako da jaz mislim, da bo tudi v srednjem sloju tistim, ki imajo dejansko presežke, ki jih lahko varčujejo, lahko prišlo do enostavnega vprašanja, katere izdatki v družinskem proračunu so absolutno nujni in se mi zdi, da so najbolj ogroženi te neke mogoče neke rutinski stroški, ki jih pač nismo gledali že dolg časa in so nekako tekli, ne? Ampak ko mu naredili inventuro, mu ugotovili, da res veliko za to plačujemo. Kakšne naročnine bi lahko na tukaj prišle v spredje, bodi si na kakšne časopise, medije, mogoče tudi zakup interneta, televizije, telefonije. A ne? Tukaj pač je vse neka konkurenca, ki je na trgu in pač vse cene premikajo. A ne? Če nimamo vezave, se bo to zagotovo, po moje, začel dogajati, mogoče tudi pri kakšnih,
prevoznih sredstvih pa transportu, a ne sploh, če je to na kakšen leasing ali pa kakšne take stvari teče naprej. Po mojem ljudje probali tudi omejiti svojo realno potrošnjo, ne, da bojo pač na koncu manj plačali, pa bojo mal zategalni pas, ne, pa mal varčeval, kar se tega tiče. Ena stvar, ki pa jo še v tem trenutku ne znamo čistočno predvideti, je pa učinek te, rečemo, energetske krize, če uporabimo ta izraz, čeprav ni čist adekvaten, ker je na večjih nivojih problem, v bistvu na trg dela, ne, ker če bojo pa ljudje začutili, da je ogrožena tudi njihova zaposlitev, bi pa lahko spremenili svoje navade tudi na način, da bojo pač želeli imeti večjo denarno rezervo, ne? Ker zdaj v tem trenutku se nekako dojema, da vsem trg dela je zelo močan in ni težava dobiti zaposlitve za nekega normalno kvalificiranega posameznika. Če se pa to začne dogajati in se začne odpuščanja, potem bo pa to še, bi temu rekel, double down efekt, ne? Kar se tega tiče in bi lahko več denarja na bankah bilo tudi zaradi te, rekel, nekega povečanega tveganja stabilnosti zaposlitve. Ne? Ker nekatera podjetja, tako kot zdaj že beremo, še sploh nismo prišli do dejanske, rekel, neke kurilne sezone ali pa nekega obdobja, ko pride še to ogrevanje v spredje, imajo že zdaj probleme in pa če je jasno, da bo država morala ukrepati in jim pomagati, sicer ne bodo preživela. Tako da nekatera podjetja dela, podjetja so že napovedala zmanjšano proizvodnjo in pa so poslala delavce na krajši delovni čas, ne, oziroma pravljajo krajši delovni čas delavci. Tako da to se v bistvu zdaj že počas dogaja, ne, sploh v večjih industrijskih obratih, sploh v tistih, ki so energetsko bolj občutljivi. Jaz mislim, da tukaj dejansko še zmer prevladuje miselnost, da v to nekaj podobnega kot COVID, ki bo država pač nekaj refundirala nazaj, pomagala podjetjem gor dol. Mene sam malo skrbi, če bo dimenzija teh zneskov postala tako velika, da tudi državni proračun ne bo mogel pravočasno pa niti ne v dovoljšni meri ukrepati, ker te številke grejo res lahko pri podjetjih v stotine milijonov. Ne? Tako da tukaj bo treba enostavno videti, ker če bi bilo dojemanje, da bo tako kot korona, bo ok, v redu, bomo malo počakali, malo refundirali, na nič hujšega in naslednje let tega problema ne bomo več imeli. Ne? Tako da bomo tukaj, bomo videli. Ne? Ker, ki je že na mizi, neki se že pogovarjajo o teh refundacijah oziroma subvencijah. Ja, se vemo, ampak to je, tukaj je izraz. Ja. Mogoče bi tukaj samo še eno stvar dodala, ravno to smo se danes pogovarjali s kolegi in sicer veliko je pričakovanj, pričakuje se od, vsi pričakujejo od vlade pomoč, ampak dobesedno vsi pričakujejo, beseda pričakovanje, verjetno je z razlogom, kajti Robert Golob je obljubljal vse živo, po domače povedano, vsem, ne? Tako da nekako je. Jaz bom tako rekel, če imaš jezik skozi zunaj, večja verjetnost, da te ven zagrabo za njega. Kaj se tega tiče, ne? Tako da obljube. Ne? Zdaj bomo videli, ne, koliko tega se bo dal sfinancirati. Ne? Zdaj, kot slišimo v bistvu novega finančnega ministra, smo dobili rebalans, kjer bo pač bolj izdaten proračunski primankljaj, ki je zgolj sam posledica nekih preteklih odločitev, kje so šele novi ukrepi, ki bodo neizogibno povzročili dodaten primankljaj, ker je to matematično nemogoče. Jaz osebno tudi mislim, da je malo kontraintuitivno in bomo videli, kako to delovalo, da hkrati se v bistvu nazaj, rekel, upeljujejo neki davki, ki so višji z današnje točke, kot so danes, pač naj bi bili, ne, bomo videli, ne, zakaj, ker gospodarstvo pač bo imelo probleme že tako in bomo videli, kaj bo tukaj sploh ta vlada lahko naredila in koliko dejanskih stopin prostosti bo imela, ker trenutno smo še zmer bolj na političnem parketu nekega pogovarjanja, vidimo pa, mogoče jaz bolj spremljam Nemčijo, a ne, tam so malo hitrejši, ker se tega tiče, vsen malo manj govorijo, malo več delajo in v bistvu številke se kar množijo in grejo že zdaj v neke 100 milijardne zneske, če se štejemo vse cifre skupaj in še bodo šle. A ne? Tako da, kakšen bo končen račun, ko bo izstavljen javnim financam, se nam niti sanja, ne, iskreno povedano. Mislim, da je Goldman Sachs naredil nek okviren izračun. Sem prav dvakrat mogla pogledati naslov 2000 milijard evrov nas bo stala v bistvu ta energetska kriza.
Ja, mislim, da tukaj mislim, da so računali pač, koliko je ta udarc tudi na podjetja in vse. Zdaj, to nujno ne pomeni, da bojo to državni proračuni celoto pač absorbirali, ampak en velik del pa zagotovo. Pač ja, neka ocena od Goldman Sachsa je in sicer, da bojo računi za energijo narasli na 2000 milijard evrov. Smo pisali na Bloomberg Adri, tako da bom še vir navedla. Gremo, zdaj, mogoče ne bi zdaj toliko šla spet na rebalans, pa na fiskalna pravila in to, ne, ampak tisto, kar si prej povedal, mi je bilo zelo zanimivo, ko si rekel, da je obveznica tudi lahko zelo zanimiva. Ameriške državne desetletne obveznice so konkretno preko 3% zahtevana donosnost, tudi na dvoletne obveznice so, mislim, da je 3,6 odstotna donosnost, tudi nemške so kar precej porasle, imamo inverzijo, v bistvu, ker je dvoletna, v bistvu donosnost višja od desetletne. Kaj se dogaja na obvezniškem trgu? Je lahko mogoče zdaj priložnost, da mogoče povečamo izpostavljenost obvezniških naložb? Ja, mislim, obvezniški trgi se gibajo na podlagi pričakovanj, kaj bo z obrestnim meram, delno tudi kaj bo z inflacijo. Je pa trenutek za vstop je pa čisto odvisen, v bistvu idealen trenutek bo, ko se bodo pričakovanja glede višanja obrestnih mer umirila in pač takrat lahko pričakujemo, da bodo obveznice spet zanimive oziroma vlagatelji v takem okolju ne bodo imeli več toliko strahu, da v bistvu zgubijo na tem na kapitalu, to se pravi, da se vrednosti znišajo in si na ta način pač zaklenejo ta kupon oziroma obrestni donosane. Tako da bodo pa, je pa tako, da tudi v takem okolju bodo sicer obveznice zanimive, znajo pa takrat v takem okolju istočasno postajati zanimive tudi delniške naložbe, tako da je težko reči, ne, za vlagatelje, kam točno ne usmerijo svoj denar oziroma pač bo treba spremljati celoten trg, kako se bo odzival na pričakovanja monetarne politike. Nedavno smo govorili o tem, da je 60-40 portfelj mrtv. Ne? Ali lahko zdaj še vedno govorimo o tem oziroma je mogoče zdaj oživel, je vsem fajn, da se nekako razprši to tveganje, da nismo investirani samo v najbolj tvegane naložbe? Ljudje mogoče, mislim, ma preveč se gleda nek tak, v bistvu res je, da smo bili zdaj v nekem obdobju, ko tudi obveznice so predvsem dolgoročne, smo videli precejšnje padce, tako da imajo ljudje nek pomislek v to strukturo. Se pa treba zavedati, da dodajanje obveznica, ne, je doda neko kontracikliko in sicer še posebej v okolju, ko pride do izrazite panike. Takrat se kljub, ne glede na to, kaj bodo centralne banke delale, se v okolju izrazite panike pričakuje, da bodo vrednosti delnic, obveznic poskočile in pač kompenzirale hiter upad delniških naložb. Zdaj tega v bistvu niti nismo videli, je zelo delniški trgi, zelo postopno padajo, VIX ni pretirano visok, tako da dejansko svoje vloge obveznice niti niso imele priložnosti odigrati, zato so zdaj te pomisliki dolgoročno, je pa še zmer smiselno, da če želimo manj volatilen portfelj, da se obveznice dodaja, če pa pač se lahko sprijaznemo z večjo volatilnostjo portfelja, pa pač ni to toliko nujno. Mogoče prej, Andraž, se omenjal, da je, to je bila tudi ena taka vroča tematika sredi poletja, evro je padal pod pariteto dolarja, dolar je dejansko kralj valut, gledano globalno, seveda evro je vse bolj šibak. Zdaj, kar se tiče samih investicij, mali vlagatelji radi kupujejo na ameriški borzi, predvsem te vroče zanimive naložbe, kot so, ne vem, Apple, Microsoft, Facebook in podobno, oziroma Meta. Kako vključiti, v bistvu upoštevati to valutno tveganje oziroma valuto pri takšnih nakupih?
mislim, sej, vsak portfelj mora imeti svojo razpršitev in del te razpršitve je tudi, da imamo podjetja, ki ustvarjajo svoj primarni denarni tok v tuji valuti in zdaj se, če se je pa zdaj kadarkoli izkazal, da moraš biti razpršen in se nehaš ukvarjati s temi valutami in ne vem kaj, ne, se pa izkazal zdaj, a ne? In tist, ki je imel dolarsko bazo, a ne? Se damo simple primer, ne? Dajmo reči DAX. DAX je dol 20%, ne? S&P je pa v evrih dol 5,8%. Čeprav je v dolarjih 18%, ne, dol. Ne, zdaj, zakaj? Zato, ker pa če to neka druga geografija in že dejstvo je, da je tam seznam in miks teh delnic drugačen in to nam da razpršitvo. In vsi vemo, da tudi trgovci z tujimi valutami niso uspešni, ne vem koliko na dolgi rok s trgovanjem s tem valutami in še ta najmanj uspešni bomo mi posamezniki, ki se pa s temu ne ukvarjamo 24/7 in je to čist brez veze. Tako da za nek normalen kor v bistvu je potrebno imeti razpršitev, torej nek indeksni sklad je tukaj najbolj ekonomično urodje in ta že v osnovi more vključovati, ne smemo spustiti v ameriških delnic. Zdaj, če imamo pa neko konkretno idejo, bom dal primer, evro je zdaj padel, torej neki evrski izvozniki bi morali postati super konkurenčni, potem je pa boljši, da na ta portfelj, na to hrbtenico gor, mogoč dodamo, ne vem, eno, dve delnici ali pa nek ETF, če ima noter večino teh podjetij, ki so izvozno usmerjena, ne, in kar pomeni, da je bolj konkurenčna in bo nam na obdobje, to se ne bo zgodilo zdaj čez 6 mesecev ali pa mogoče tudi, če trg tako odreagiral, ampak se bo to izkazalo. Temu se pa reče, to smo že večkrat govorili, core, satellite, torej ti dodaš noter neke konkretne ideje. Ne. Tako da jaz bi rekel, te valutne stave, kakršne koli že so, če so vsebovane, so pomembne, da so ko bi rekel, v kontekstu kakšne aktivne naložbe do mal boljš pogledane, bom pa tako rekel, doskrat se pa pojavlja drugo vprašanje in to, ali ne kupim isti indeksni ETF, ok, če ga sploh lahko v ZDA kupaš, v dolarjih ali v evrih. Ne? In tukaj mu še enkrat rekel, na koncu imate noter isto blago, sam pač izraženo je v drugi valuti in konverzije valut vam dela pač upravljalec ETF-a in tukaj na vtenet zmagali, dobili, ok, mogoče bo tist dan, ki je iznotraj dneva malo zanihal lahko, ampak tukaj primarno bi jaz svetoval, ker imajo te upravljalci boljše pogoje za menjave in konverzije valut, da zmer kupujemo v pač valuti, v kateri imamo dohodke evre, ker če bomo to še v dolarjih pri naših bankah ali pa nekaj konverzije delali, bo pač, bomo še nekaj ekstra stroške plačali. Se konverzijo delaš na brokerju. Tako. Se ne delaš na banki. Ja, ampak tudi broker ima bidesk spread, sicer ni tok velik. Ja. A ne, tako da v bistvu, če je dovolj velik ekonomičen evrski ETF, ki sledi S&P 500 in ima tudi to politiko reinvestiranja, v bistvu akumulacije noter, bi jaz rekel, da na dolgi rok tukaj na umu je odkril tople vode. No. Iskreno povedam, se nam ni matra, treba s konverzijo. No. To je moje mnenje. No. A gremo naprej na zlato, ki naj bi seveda v okolju povišene inflacije bilo, kako ne rečem, safe haven, pa nekako se mi zdi, da ni. Trenutno 1650 evrov za 31,1 gramsko unčo. Matej, kaj dogaja z zlatom, ali je to zanimiva investicija, komu bi priporočil, komu bi odsvetoval, kako v bistvu, kako ne zdaj razumemo vse skupaj o dogajanju okoli zlata in cene zlata? Ja, v bistvu prvo se moramo, tako kot pri vsake naložbi, se moramo zavedati, kateri dejavniki na to vplivajo. Ne? In zdaj zlato v okolju, ko je gospodarska aktivnost za dost visoka in ponuja centralnim bankam možnost višanja obrestnih mer, kljub inflaciji ni zanimivo. Pač tudi zgodovinsko gledano je zlato v takih obdobjih ni bila najboljša naložba. Potem je pa še celo vrsto drugih dejavnikov od tega, da imajo trgi v razboju težave z lastnimi valutami, tudi juan, če pogledamo, je precej izgubil napram ameriškem dolarju, ne? To ustavlja nek popraševanje, to je v bistvu, recimo temu, dodatno popraševanje, ki je odvisno od nekih ekonomskih ciklov. Potem je pa tukaj še v bistvu
špekulativni denar, ki vemo, da je zdaj zaradi dogajanja na splošno na borzah, pa na najbolj tveganih segmentih borznega trga, je zdaj pod pritiskom in zmanjšuje izpostavljenost, in ko zmanjšuje izpostavljenost oziroma ljudje umikajo denar stran do upravljavcev, se zmanjšuje tudi povpraševanje po zlatu. Tako da zlato resnično pač kljub vojni in visoki inflaciji in vsem pač enostavno ni v trenutnem okolju odigral svoje vloge. Jo pa lahko v prihodne, če pač centralne banke ne bi bile uspešne pri omejevanju inflacije. Tako da zlato je v bistvu ima neko psihološko vlogo v portfelju, sigurno ima oziroma neko svoje mesto ima, ampak pač to gre za odstotek 2, 3, mogoče 5 do 10 odstotkov. To je res nek maksimum, ki ga pač mogoče lahko kdo, ki verjame v neko dolgoročno razlata, pač ima priložnosti, so pač ne smejo pozabiti tudi, da so druge priložnosti. Ok, gremo zdaj na to vročo energetiko. Kot rečeno, prej Robert Golob je napovedal, da Evropo in konec koncev tudi Slovenijo čaka na najtežjih zim, celo ustanavlja se krizni štab, ki bo tedensko v bistvu premleval vse možne rešitve, predvsem z vidika obvladovanja stroškov cen energentov v gospodarstvu. Zdaj, videli smo tudi sredi poletja res neverjetne nore v bistvu borzne cene energentov. Recimo, samo če pogledamo elektriko, je bila cena oziroma je bila elektrika na neki točki, mislim, da preko 1200 evrov za megavatno uro, danes je okrog 600 evrov za megavatno uro, leto nazaj je bila pa nekaj 10 evrov za megavatno uro. Kaj se dogaja na tem trgu? Kako gledati v bistvu na vse te norije, ki se dogajajo zdaj trenutno na trgu z elektriko in zemeljskim plinom? Andraš, recimo, daj ti povej. Kako gledati te norije? Mislim, sej dnevno nas hranijo s tem, kako gledati na te norije, pa tudi razlogov ne bom ponavljal. Predvsem vemo, da je pač nastala pač ta situacija, ki jo imamo okrog, bom rekel, pretakanja in dostopa do energije, ki jo ima Zahodna Evropa glede na trenutno vojno situacijo v Ukrajini in odnose z Rusijo, in to je sprožilo večino teh odzivov na terminskih trgih, ki smo jim priča danes. A ne? Tako da v bistvu vprašanje je, kako se ta bodoča infrastruktura energetike, bom rekel, rebalansira, če želite, na nek srednji in dolgi rok. Jaz mislim, da je ta vojna situacija samo galvanizirala neko resno razpravo okrog tega, kako bo energetska dostopnost in tudi v končni fazi tudi miks alternativnih virov ali pa zelenih virov energije zgledal za Evropo. Na nek način je s tem so zeleni viri ratali bolj, ko bi rekel, privlačni, če hočemo, zato ker se je osnovna cena fosilnih goriv dvigala, tako da lahko bi rekli, da si Rusi s tem tudi kupljajo lasten grob na dolgi rok, mogoče ne. Ampak dejstvo je, da zdaj situacija takšna kot je in da bo pač treba ustrezno zagotoviti neko preskrbo, in dokler je ta omejena, so cene takšne kot so, in tukaj bo očitno mogle javne finance požreti večino tega, lahko rečemo tudi ekstra profita, če želite, ki nastaja zaradi tega, ker so pač neke tržne ali pa dejanske cene zakupa zdaj v tem trenutku bistveno nad neko dolgoročno lastno ceno pridobivanja teh virov. Vemo pa, da je na koncu vedno vprašanje, kdo je tist mejni dobavitelj v taki situaciji, ne? Zato ker pač energija se proizvaja iz različnih virov v različnih obratih in tukaj bo izjemno zahtevna vloga, in jaz mislim, da se bomo ukvarjali celo zimo spet s tem, kdo je tukaj dobičkar, kdo ni. V bistvu me malo spominja na tisto korona situacijo, ki je bilo vprašanje tam pač dostopa do nekih zdravstvenih, bom tako rekel, pripomočkov oziroma naprav, ne. Tukaj se bomo pa ukvarjali z dostopom do energije in kdo je tisti, in spet večina javnosti ne bo dobro razumela te verige, ker je izjemno zapletena, ne, tudi pri generaciji distribucije različnih virov, kdo, kaj, kakšen je njegov strošek, tako da tukaj bo kar glavobol ta neka zmes
politike, demagogije in kaj je dejansko. Ne? Tako da javne finance bodo definitivno v slabšem stanju čez eno leto ali tudi dve, pri čemer se jo soočile še naprej pol tudi ko bomo čez to čez znovi z istimi demografskimi izzivi. Tako da v končni fazi, bom tako rekel, je ta energetska kriza večji, bom rekel, bolj dolgosežno in korenito posega v infrastrukturo Zahodne Evrope, kot pa pač je bila ta pandemična situacija. A ne? Tako da tukaj ne obstaja cepivo, tukaj pač bo potrebno delati na infrastrukturi in nekemu novemu miksu virov, in ki bo spremenilo tudi v končni fazi dobičkonosnost modelov določenih panog, ki pač bomo se mogli celo preoblikovati mogoče, ne? Na nek srednji in dolgi rok, ker javne finance ne bodo mogle neskončno subvencionirati nekih cen energije, kje bojo pa te cene potem, ko bomo prebrodili to prvo sezono, če hočete, tako kot prihaja zima v Igri prestolov, ne, bomo imeli tukaj pač žal tudi drugo, tretjo, četrto, peto sezono, ne, samo pač bomo videli, kakšna bo cena in dostop do energije takrat. Ne. Yeah, winter is coming. Govori se tudi o zlomu trga z energenti, ne vem, če sta bila kaj pozor na zadnje čase, što omenjali se precej velik margin call, zdaj ne vem, verjetno sta film gledala, tak dost legendaren film, tako da vsi, če si še niste to pogledali, si pogledajte film. Se pravi, gre pa za sledečo situacijo. Energetske borze v bistvu zahtevajo od energetskih družb dodatno zavarovanje in jamstvo za trgovalne pozicije, in te kreditne linije so postale kar v bistvu precej težke, bom rekla, milijardo evrov težke, več milijard evrov težke oziroma dolarjev težke, in s tem imajo v bistvu težave številna energetska podjetja, in nazadnje je tudi Bloomberg poročal o težavah norveškega energetskega podjetja Equinor. Zdaj, eni, nekateri celo menijo, mislim, da je bila Finska, ne vem, če ni celo Švedska, da lahko predstavlja te energetske družbe novi Lehman Brothers, konkretno tudi Finska in Švedska sta namenili, mislim, da preko 33 milijard dolarjev posojil in kreditnih jamstev tem energetskim podjetjem. Kako zdaj v bistvu gledati na vse skupaj, tudi gospod Golob omenja reformo energetskega trga, češ da danes ta ne upravlja več svoje funkcije? Primer, tako kot si ti povedala, te norveške firme ali pa nemškega Junipera, ne? V bistvu to so podjetja, ki so na končnem trgu, ki samo v bistvu trgujejo z elektriko, jo kupijo in prodajo in naprej na nek način, ne? Distribuirajo. Ne? To niso podjetja, ki imajo tudi, ne vem, so vertikalno integrirana in imajo dostop pogosto do različnih virov energije, kjer imajo nekateri celo dostop do samega bazičnega, ne vem, surovine, iz katerega to proizvajajo. In Nemci so, to sem poslušal prejšnji teden, ogromno debato okrog tem, ker so uvedli nek mehanizem, ko so jo porazdelile te problemi, ker Juniper ima probleme in gre v stečaj, ampak Juniper nima lastne proizvodne. Ne? Medtem, kar recimo, ne vem, neko podjetje, na primer OMV, ne, avstrijski, ki je tudi prisotno na nemškem trgu, po drug stran služi zaradi visokih cen, ker ima tudi določene operacije na rafinerijah, pa nekaj tudi pri pridobivanju nafte. Ne? Tako da v bistvu tukaj so v zelo različnih situacijah različna podjetja v verigi energetski, in ena so pred bankrotom, druga pa dejansko delajo tudi dobičke v nekem segmentu, ne drugem, ne? Ker od nekje to pride. Ne? Težava pri Nemčiji, pri plinu je to, da večina plina z Nemčijo pride z Rusije, ne? In je ta dobiček v Rusiji, če bilo pa nemško podjetje, ki bi imel naftno, ne vem, plinsko polje, ne vem, na Norveškem, pa tega problema ne bi bilo, a ne? Sam tok, da se razumemo. In zdaj nek gospod Golob, ne, je v tej situaciji, ker mora zelo dobro razumeti to verigo in kdo si dejansko, katero podjetje je toliko pomembno, verjetno bo tukaj definicija nekega sistemsko pomembnega podjetja ali pa, ki upravlja neko kritično vlogo v distribucijski verigi, da jim je potrebno zagotoviti predvsem nemoteno, ko bi rekel, pretok, če se tako izrazim, energije, ne? In ker če pa je tak umestni posrednik izločen iz te dobavne verige, pa preden drugi stopijo noter, ne? Lahko traja dolg časa. Ta margin ko
pol se pa zgodi zaradi tega, ker na terminskih borzah je clearing ali pa clearingška banka ponovadi nekdo, ki zahteva, da je ves čas prisotno zadostno kritje za pokritje tega terminskega nakupa v prihodnosti. In seveda, če si ti malo odprt na različnih pogodbah, ki si jih sklenil in se cene prestavijo v šusu gor krat pet, ne, ti rataš insolventen. In to je problem, ker nikoli verjetno taki posredniki niso popolnoma zaprti in neutralno pozicionirani. To pomeni, so kupili in prodali za neko ceno in ni nobenega volumna, kaj je odprt. In to je njihov problem. Ne, ne morejo perfektno se varovati in hedžati in to jih je vrgel ven za iz verige. In zase s tem recimo ukvarjajo mnogi. Ne. Poleg tega, da hočemo dati kapice na energijo, kar pomeni, da ne gledamo, to bo pa pomenilo, da ne glede na to, kdo je v verigi, bo na koncu dobil nižjo ceno, kot je tržna, ne? Ki jo bo mogel nekdo drug, država, javne finance v tem primeru nadomestiti. Zdaj pa, koliko in do kakšne mere? In zdaj pa nastane moralni problem. Ali firma, ki dela minus na distribuciji goriv, na primer primer je Petrol, ne? Se ji pomaga, če recimo ista firma služi mastno z nafto, ki jo, ker ima naftna polja. Ne? Zdaj, v Petrolovem primeru to ni, ker pač nima lastnih naftnih pol in dostopa niti rafinerij, v primeru pač nekih drugih naftnih podjetij po Evropi pa je ta problem. In zato bo to neka zelo naporna in dolgoročna debata, kako se bo to na nivoju EU-ja sploh te pravila naredil. Ne? Ja, da, ja, krizni štab. Ja, krizni štab. Vse, kar se tiče Petrola, a ne, je problem predvsej velik, glede na to, da jih je ravno ta regulacija pahnila v izgubo. Mislim, da 100 milijonov evrov pričakuje, da bo vlada nadomestila tega izpada. Poleg tega jim pa grozi v bistvu tudi znižanje bonitetne ocene, kar prinaša določene druge težave. To je pa drug štos. Pri margin callih, sam te prekinem, ne? Ta bonitetna ocena, če pade, vi ne morete dobiti novih kreditnih linij in se vse skupaj podre. In to je bila tudi zgodba, zakaj se nemška vlada umešala in šla resvet Juniper, ker so ugotovili, da bo rating downgrade in tam imajo unga ministra za mislim, da gospodarstvo, ki prihaja iz zelene stranke, ne? In zdaj mu vsi učitajo, da so mu rating agencije napisale njegov paket reševanja, ne? In je že nastal cel problem in Nemci tam govorijo, ko se je prodal. Ne? Tako da, vidite, koliko problemov nastaja tukaj. Pol pri dojemanju javnosti, kaj se dela, zakaj se dela, kdo zasluži. Tudi pri Petrolu sem videl recimo na Twitterju debato, pa kaj ima zdaj veze, da oni minus delajo, se so prej dobičke delali, ker požarejo ene par let minusov. Who cares? Ne? Tako, tudi ta stališča imamo v javnosti. Ne? Zdaj, kje bo tukaj vlada, ki je pa vsem politično telo, ali bo strokovna, ali bo se politično tudi vemo, da vsaka vlada ima pač neke politične imperative. To bo zelo zanimivo spremljati. Odlično. A gremo kar naprej in sicer mogoče, ker se glih prej omenil gospoda iz zelene politike, Goldman Sachs pravi, da se bo splačalo investirati v delnice evropskih podjetij, ki se ukvarjajo z obnovljivimi viri energije. Matej, kaj si ti misliš o tem? Mislim, da še prejšnje teme ni zaključila. A bo Lehman, a ne bo Lehman? A ja, točno, vidiš, to bi bilo pomembno odgovoriti. Lehman ali ne Lehman? Ker zdaj nekaj potencialnih kandidatov smo že imeli v preteklosti. Tudi na Kitajskem je bil Evergrande, ne, ko se je govoril, da je to novi Lehman. Zdaj imamo pač te energetske družbe. So potencijalni novi Lehmani. Kaj zdaj s tem? A bo ne, kakšen ne, Lehman ali ne, ne bo? Ne, dokler je država, isto na Kitajskem, če se država zaveda problema, če država pomaga, ne more. Pač Lehman je v bistvu bil posledica, da je država dvignila roke in pustila realizacijo sistemskega tveganja oziroma prenos pač tega tveganja po sistemu do v bistvu, dobro, se bil tudi Lehman banka, ampak vsem je šlo za investicijsko banko, da se to prenese v celoten bančen sistem. Zdaj, če bi države dvignile roke nad stran od teh energetskih traderjev po Evropi, je jasno to možno, bi to prizadelo tudi banke, ki imajo, ki zagotavljajo te kreditne linije, ampak mislim, da do tega ne bo prišlo. Gremo na Goldman? Pojmo zdaj malo v investicije. Se splača investirati v evropske
Nisem delce, oziroma... Nisem, sem preletel to listo in nisem navdušen nad imeni. V bistvu, če pogledamo imena, gre več ali manj za podjetja iz oskrbovalnega sektorja oziroma zagotavljanja osnovnih storitev, to se pravi utilities, potem je en segment je avtomobilisti in podjetja okrog avtomobilskega sektorja, ki imajo največji potencial razvoja oziroma premika proti električnim vozilom. In tako da v resnici je edini pravi igralec tako imenovane novih virov oziroma zelenih virov elektrike Vestas. Tako da nisem nad to listo navdušen, je pa pač tudi ni to krivda Goldman, ampak enostaven pač ni imel s čem drugim delati, kolikor pač s tem. Vestas Wind Systems, sam tok mogoč za poslušalce, je aktiven na področju proizvodnje vetrnih turbin za elektrarne. Na žalost Evropa je taka, ne vem, zaradi politike in usmeritev, da je izjemno močen avtomobilski sektor, je močen v bistvu sektor tudi drugih potrošnjih oziroma cikličnih dobrin, na žalost pa ni nekih razvoj, nekih javnih podjetij, ki bi oziroma kotirajočih podjetij, ki bi imela tako neko usmeritev v nove tehnologije. Jasno, imamo Siemens, imamo veliko teh konglomeratov, ki imajo prste vse povsod, ampak težko je najti. To je dejansko tudi problem samega, reko, evrskega univerzuma naložb, zato ker v bistvu sam kapitalski trg ne deluje tako, da bi redno listal neke firme, ki bi bile relativno fokusirane, nišno usmerjene na nek segment. Ne? In tukaj ima Evropa še veliko domača naloga. Je pa res, da recimo, če bi pa pogledali določena zagonska podjetja, ki se usmerjajo na ta področja, ne? Tukaj se določena podjetja gradijo v Evropi, samo pač niso prišla še na kapitalski trg. Če bi mi vzeli ZDA, bi sigurno imeli seznam bistveno več nekih opcij, kako investirati v bolj nišne, usmerjene, fokusirane igralce na teh segmentih. Ne, zdaj pa Goldman Sachs pogleda in reče, fantje, čim lahko delamo klele v Evropi? Kaj najbližje? Ja, tale Vestas je kle že 30 let po moje. Mislim, da ni dosti delač od resnice, no, ali pa jaz se ga spomnim še iz leta 2000 neki, a nekaj že bil zlistan na trgu in pač vzamejo najboljše z guzez iz gec, ne, in pač to je nek hudiče v detaljih, no, kar se Evrope tiče. Je pa mogoče še ena stvar, je, da te delnice se ni nič narobe z njimi, se tudi tukaj bo nek potencial, ampak če se navežem na prejšnje vprašanje, da Lehmana ne bo, je pa lahko vse skupaj, pač primanjkljaj javnih financ in vse skupaj lahko nek zametek prihodne dolžniške krize v Evropi, kar pa pač ni najboljše okolje za evropske delnice. No, tudi to. Uh-huh. Scenarij dolžniška kriza je na mizi? Jaz mislim, da je možno, pač če evropske države oziroma ta evro dolg zgubi zaupanje in bo postal edini kupec ECB, je potem pač nevarnost tega, da se tudi Evropa znajde v neki spirali, da kapital ne bo, mislim, bo še manj pritekal v Evropo in bo evro na račun tega še bolj zgubljal, ne. Ker pač vemo, da zdaj pariteta, ne, euro-dolara ni nekaj stalnega, ne, to je pač posledica tega, da je uvoz zaradi cen energentov izrazito narasel in se je trgovinska bilanca podrla in je evro na ta račun pač izgubila, če se to izravna, se bo pač trend obrnil. Je pa problem, da če ni kapitalskih tokov, če se še to ustavi in bo Evropa sama sebe financirala in obenem tiskala denar, je to pač neugodno za Evropo in njen kapitalski trg.
Prej omenjali smo kotacijo na borzi, IPO je, omenjali smo avtomobiliste, Volkswagen je napovedal IPO Porschea. Kaj si vidva mislita o tem cilju? V bistvu Volkswagena je o tem, da bi želeli zbrati denar za financiranje elektrifikacije. Valuacija samega Porschea je kar precej visoka oziroma ciljajo na 85 milijard evrov. To je dvakrat več, kot je tržna kapitalizacija Ferrarija. Je v bistvu sploh pravi čas za IPO, se splačajte v eno tako zgodbo. Sami vemo, kakšne so takoj v bistvu skok cene, takoj po IPO-ju, kar poleti cena v nebo. Ali tudi tu lahko pričakujemo kaj taga? Ja, ja mislim, tako kaj je ECB, to je prepozni so. Prepozni so? Ja. Zamudil so, če se zamudil trenutek. Sem špet. Ja, ampak dobro. Čisto zamudil pač trenutek. Porsche je v bistvu izjemno pomemben za celotno skupino. A ne? Naredi v bistvu, če pogledamo cel Volkswagen, naredi Porsche recimo četrtino dobička iz poslovanja, četrtino naredi Audi in četrtino naredijo financial services oziroma leasingi in podobne stvari. Tako da na konc za škodo Volkswagen vozila in ostalo ostane samo še četrtina. To se pravi, vemo pač kakšna je pomembnost Porsche in od to pač izhajajo tudi ta visoka pričakovanja glede vrednotenja. Jaz mislim, da Porsche je lahko zanimiv, bo pa bolj zanimiv gledati, kaj se bo s Volkswagenom dogajalo. Mrsi kakšen vlagatelj, tudi ta družina, mislim, ne bi se umikala iz delnic Volkswagena, tako da če imamo zaupanje v Nemce, da bodo s tem denarjem uspeli narediti nek prehod, potem je ob nizkih cenah Volkswagen recimo zanimiv, je pa treba vedeti, da gre za postopen umik in ne bodo pač dobili zdaj celotnega zneska, bi se to šele nek začetek. Andraž bolj sprema Nemčijo in ima verjeten boljši insight glede, ali bomo zaupali Volkswagenu ali ne. Ali ne. Volkswagen ima kar tako pestro, zelo pestro zgodovino. Ja, vse nemško govoreče priporočam podcast Macht und Millionen, torej Moč in milijoni, ki ga pač tam delajo in obdelujejo samo gospodarske afere in ena večjih je bila v Volkswagenu. Tako da priporočam poslušanje, kjer je sprega management in sindikatov naredila eno večjih packari v zgodovini modernega, ko bi rekel, corporate governance v Nemčiji. Tako da in ti me zdaj sprašuješ, če zaupam v Volkswagen. Ne? Pa ne govorimo o Dieselgate-u, da ne opomota. Lej, kaj ne ti rečem? Ne? Ne vem, pojma nimam. Sam to so zdaj spucali, ESG rating imajo zelo visok, se veš. Kaj že whitewashing, ali kako že to greenwashing. Greenwashing, no, white, green, kar kol pa že smo. Mogoče bo pinkwashing v prihodnosti. Ne vem, težko odgovorim na to vprašanje, zdi se mi, da vsi ti koncerni se bistveno prepočas premikajo in ta nek odločitev Volkswagena dejansko deluje tako, da so to razmišljali in so jim bankeri pičali to ne vem koliko čas, vsi vemo, kje je bila Tesla, koliko je bil hot ta market in zdaj se je to nekako sprožil in zdaj so oni prišli in se mi zdi tako potipično, jo, če smo se pa že tako matrali, pa dejmo probati, pa da vidimo. A ne? Zdaj, je pa mogoče dozorela neka ideja, neke transformacije skupine in pač očitno je to neka tema, tako da jaz zdaj ne vem, ali jim bo uspel to, ali bojo dosegli tisto ceno, jo kaj spreminjali. Je lahko neka zanimiva, rekel, stopna točka, še zlasti sem mogoče malo podcenil trg, da bo tukaj, kjer je, mogoče niso pričakovali, da bo toliko se zaostrila sama ta situacija, a ne? Je pa res, da pač, ok, ne, te visoke cene elektrike, tudi ne vem, kam zdaj to elektrifikacijo na ravni konzumenta pa električnih avtomobilov postavljajo. Ne? Kakšna je cena elektrike, ki jo bomo uporabljali za naša vozila naslednjih 10 let? A jo zna kdo z neko zanesljivostjo napovedati? Ne vem, mislim, to je zdaj noro. Zdaj smo krat 20, kje bomo vmes, ali bojo isti nivoji, ali koliko bojo stali ti avtomobili. Mene tako, pač, o tem okolju sploh govoriti, kakšen je budget za elektrifikacijo, IPO je delati,
mi tako malo, how do you sell this, po domač povedan. Ne? Tako, no, bomo... moje mnenje. Veliko je nekih predpostavk, ki jih je težko, no, z neko comfort rateom modelirati. To je moj občutek. Ne, mogoče ti drugače vidiš to. Ja. Skratka, bomo pozorni na ta IPO, bomo seveda spremljali. Gremo naprej, zdaj se že eno uro pogovarjamo. Gremo obdelati še ta Bitcoin oziroma kripto. Gremo najprej Bitcoin. Koliko globok lahko še pade, koliko nizko lahko še bade. Trenutno je malce pod 19 tisoč dolarjev. Ali pa mogoče, koliko visok lahko zraste, če sta ful optimista. A ben odvaja. Matej se smeji, on ima odgovor na vsa tvoje vprašanje. In to z gotovostjo, tako kot je Andraž rekel, da z gotovostjo... Prosim, datum pa nivo, ja. A ja, se obstaja, vse to imamo, vse to imamo, vse lahko pogledamo. A flowchart diagrama. Ja, seveda. Ja, kaj zdaj, boste povedala? To je čisti sentiment in zdaj nimam odgovora na to. Je, mislim, se je pa v zadnjem času izkazalo, da je v bistvu, da je Bitcoin nek leading indikator, kaj se bo dogajalo še posebej na tehnoloških delnicah. To se pravi, glede na to, kar vidimo zdaj na Bitcoinu, a ne, naslednji dnevi ne obetajo no, na za vse navdušence nad tehnološkimi delnicami. No. Ampak, a ni to priložnost lahko tudi za nakup, če fejst pade? Ja, ne danes. Na kolik misliš, da lahko pade Bitcoin iz današnjih nivojev? Kolik bi rekel, da gremo staviti? Kolik bi rekel, da je tvoj minimum? V 12 mesecih. V bistvu, mislim, sem dobil nek komentar glede, zdaj ne vem, če še velja, ker se je to Elliot teorija se zelo hitro spreminja, ampak ja, naj bi bil zdaj val na dol in sicer ne, 15-16 tisoč. To niso moje napovedi, ampak take naj bi bile določene analize, naj bi kazale v to smer zdaj, kaj bo pa realnost, pa to bomo videli. Še tvoja mnenja, Andraž, v kripto oziroma v Bitcoinu? Ja, jaz mislim, da je zelo pogojen sentimentom okrog pač tega tech sektorja oziroma overall, bom rekel, nekega sektorja, kjer se financirajo neke bodoče neki produkti ali pa tehnologije ali pa inovacije. Je pa res, da Bitcoin, ne vem, je res ratov bolj tak nek sentiment, nek inštrument, ki odraža sentiment, zato ker v bistvu tudi tehnološko itak se ne spreminja, kakorkoli ga obračaš, a ne? Tako da je tam, a ne? Ima to vlogo digitalnega asseta še zmer, a ne? Ampak zdaj pa, zakaj bi ljudje to držali, rabijo nek dober razlog. A ne? In da ponovat v preteklosti je bil ta dober razlog, ker bojo drugi ljudje to kupovali in se bo razširila uporaba in ne vem, karkoli pa že, ne, in bo to digitalno zlato ali karkoli, s tem, da tudi zlato zdaj ni zdaj neki blazno v nekem momentumu, sicer ni zdaj tako dramatično spet padel ali pa karkoli, se mi zdi, da je ta Bitcoin tle usporedno poteka tudi ta, bom rekel, prehod Ethereuma na proof of stake zgodbo, a ne, tako da to bo tudi zanimivo spremljati, ali bo to kaj galvaniziral v naslednjem letu, dveh, ta ekosistem in kako ga bo spremenil, ker če ga ne bo pol, zakaj smo se tukaj borili, resnic, ne, govorim bolj stališča uporabe pa implementaciji tega, a ne, kar jaz mislim, da načeloma neke kakršne koli oblike avtomatizacije dviga produktivnosti v naslednjem desetletju bojo izjemno pomembne, sploh za zahodne ekonomije. Ne? Zdaj, jaz ne vem, a bojo ti smart kontrakti, ki laufajo na blockchainu, del tega in v kakšnem obsegu, ampak zdi se mi, da ta robotizacija, avtomatizacija, reshoring nazaj, ta globalizacija ni in ne moreš računati na to, da bo tam, kjer je bila. Ne? Tako da bomo videli, no? Kakorkoli, ne? Nekateri govorijo tudi, da bo pač počas Bitcoin malo v zadje stopal, da pač ne bo imel več tako pomembne vloge in bojo pač te, rekel, tokovi kapitala se usmerjali bolj mogoče proti Ethereum in drugim, pač, ki laufajo na nekih bolj prihodnost, bolj inovativnih tehnologijah, ki ne bi se bile sposobne razvijati in evolvirati. Ne. Bitcoin ne evolvira, no, mislim, kakorkoli je, kar je,
ampak tako da bo očitno imel res bolj vlogo digital asseta in zdaj, če bo imel to etiketo, da je sentiment driven in da se giblje podobno kot tehnološki sektor, ampak nek segment delniškega trga, pa bom jaz vprašal eno vprašanje, za kva pol držati Bitcoin, kupite te raztreščene tehnološke delnice in pač razpršite lahko na več stav, ne samo na Bitcoin. Ne? Tako da to je mogoče neko vprašanje, ali je Bitcoin digital asset za naslednjo desetletje in kaj bo z njim čez deset let. Ne zdaj, da zdaj je padel, ko so se ven zbasali vsi tisti, ki so mislili, da všel, ne vem, na pol milijona ali koliko že se nima veze na Bitcoin. Ne? To je zanimivo vprašanje. No? Zelo zanimivo vprašanje in to vprašanje bomo postavili tudi kriptostrokovnjakom v eni od naslednjih epizod. No, tam bo vsi odgovori. Tam bojo vsi odgovori, pa tudi odlični gostje. Skratka, mislim, da smo naredili en lep uvod v novo sezono, tretjo sezono. Se strinjata? Se strinjava. Ja, v bolj, tako sta navdušena. Kaj pa, če se ne? Ja, pa. Pa tudi dobro, ne, v redu, le. To je vprašanje to. Je bilo več kot odgovor. Ja, to je bilo retorično vprašanje, ne, kam imamo klele podgritje obtempirane bombe. No, v glavnem, vela, neč, po moje je to. Pripravljamo še cel kup zanimivih epizod z novimi gosti, zanimivimi gosti, malo drugač. Tako da, ok, Andraž, Matej, vama hvala za danes. Ostalim pa poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.